kolikrat je bilo treba iti peš v lopo, v garažo ali pa v kombi po meter, da smo izmerili čist preprosto, a zelo pomembno zadevo. Za hit metrom pa imaš meter dobesedno vedno pri roki. Natančno natisnjen na leseno držalo ti bo olajšal ogromno vsakodnevnih opravil. Našemu vrtnemu orodju Bobin Tools smo dodali hit meter, da vsakemu olajšamo naslednja opravila. Pri presajanju zelenjavnih sadik, pri pravi sadilnih jarkov smo lahko sedaj še bolj natančni in vse sejemo in sadimo točno in ravno v vrste. Pri pripravi vrtnih gred takoj določimo dovolj široko linijo med vrtno potjo in gredo. Ko nas preseneti velik pridelek ali pa sama velikost rastline, točno izmerimo dolžino, da se pohvalimo pred prijatelji.